glavnem, na stvari je tak, nas smo se odločili, da gremo malo s čunom, a ne bo pumpo, čun, veslal bo. Grem pa na Kamešnico, na Soboško plažo. Da se Matic povabo, tako da je nemo gledat. Ja, popovdne pa v plani piknik. To bomo pa še videli, kako se bo odvijalo. Ej, upam, da dobim. Mene je mesa premalo. Upam, da dobim one kvaše nereteše. Kvaše nereteše, da vem, bomo videli, če bojo prišli špilat. Ne, špilat, za jest. Ja, tisti so pa reteše. Jezero. Jezero. Matic je že prej bo pripravo, vse čum pa to. A ne, kako je čunta, ne čunta. Nekaj gledam, da smo popali. Zdaj smo zaključili, ja?
cesta je super, tako smo v Avstriji, tako da tu tako omejite v 50, skoraj njega poznajo, tako da je res super, ne? Kako je? Ja, super je. Tako da zdaj pičemo zdaj dol, na črno posrednosti, na te knece nekaj ša, te domu. Odlično, izlet je odlično. Voda je mrzla. Voda je mrzla, pa če je bilo malo bolj sončno, bi se še kopali, zdaj pa je tako bolj. Prijemo še enkrat, pa toto. Črno, imajo spet neke muzeje rudarske. Pa potli smo bila za Celje lepo. V Celje smo zgrešila iz Voska, smo mislili po stari cesti za Slovenske Konjice v Bistrico. Tako da smo šla za Dramlje dol, pa levo za Žiče, kar nas je presenetila makadamska cesta. Ne. Samo, ni bila slava zadeva, ker sem prišla direktno v Žički kartuzi dol, ne. To je bilo odlično, da smo se še Žičko kartuzi imela. Potem pa domov, malo še nam se daš oprav, ampak to poletje je tako bolj deževno, ko pa sončno. In to je to za ta vikend, za drugi vikend pa ja. Nekaj sem že pripravila malo elektronike.